Hotel Oskar Loški Potok se nahaja v samem središču Notranjskega krasa. Je idealno zatočišče za vse, ki potrebujete pobeg za romantičen konec tedna, prijeten vdih sredi neokrnjene narave, načrtovan dogodek, seminar ali praznovanje v krogu prijateljev. Nudimo vam udobne sobe, v mirni okolici in možno zabave v domačem kegljišču. Vaše bivanje bo popolno, ko ga bomo začinili z odlično kulinariko. Vabljeni!